Stopnja nevarnosti je izjemno visoka, je Chenova dejala na sestanku predstavnikov držav članic Svetovne zdravstvene organizacije v Ženevi. Na ponedeljkovem zasedanju bodo ugotavljali, ali izbruh virusa predstavlja nevarnost za javno zdravje po svetu. Pristojni odbor naj bi na njem pripravil tudi priporočila za ukrepe, ki naj bi jih sprejele prizadete, pa tudi druge države. Virus Zika je bil prvič najden leta 1947 pri opici v Zika gozdu v Ugandi. Pradom tega virusa je v ozkem ekvatorialnem pasu, ki se razteza čez Afriko v ekvatorialno Azijo. Desetletja so bolezen prenašali komarji in okužili predvsem opice. Pri ljudeh je Zika le redko povzročal skrbi. Leta 2007 se je Zika prvič razširil še na Pacifiške otoke. Med leti 2013 in 2014 pa je Zika prvič izbruhnila še dlje. Pri tem je spomnila na vse več pokazateljev, da je družba s tem virusom povezana z boleznjo mikrocefalija, pri kateri se otroci rodijo z nenormalno majhno glavo. Vzročne povezave med virusom Zika in prirojenimi deformacijami ter nevrološkimi sindromi še niso dokazali, a obstaja zelo velik sum nanjo. Pričakujemo lahko od 3 do 4 milijone primerov okužb z virusom Zika. Po ocenah bi lahko bilo samo v Braziliji, kjer je virus Zika izbruhnil lani, okužb že 1,5 milijona.